No, vsem gledalcem danes tukaj en lep pozdrav iz strani Škofijske Strele. Danes smo vam pripravili pogovor o hormonskih motilcih. Naš gost je gospod Anton Komat. Gospod Anton Komat je slovenski svobodni raziskovalec, naravovarstvenik, pisac, scenarist in publicist, ki se je rodil 26. aprila leta 1951 v Ljubljani. Že kot deček si je želel postati raziskovalec, saj ga je zanimalo prav vse. Po maturi se je vpisal na študij medicine, ker ta ni izpolnil njegovih pričakovanj, jo je opustil v drugem letniku in se zaposlil v podjetju Kompas. Leta 1980 je vpisal geologijo ob delu in čez 2 leti odšel v tujino. 3 leta je preživel v Iraku, kasneje je bil zaposlen v Rusiji. Tako je v dobrem desetletju prepotoval Bližnji in Srednji vzhod, Egipt in Rusijo ter hkrati študiral zgodovino, filozofijo in religijo vzhoda. Kljub donosni službi vodje projektov se je odločil za bolj svobodno pot. Leta 1992 je postal samozaposlen v svobodnem poklicu. Od takrat je aktiven kot pisac, publicist, predavatelj in aktivist. Vso slovensko javnost opozarja na problematiko hormonskih motilcev. Leta 2008 je napisal knjigo Simbiotski človek, ki govori o tej temi. Poleg tega pa je tudi soavtor knjige Tretja od suhih krav. Tako da zdaj kar predajam besedo Klari in Mariji, ki boste zastavili nekaj zanimivih vprašanj. Torej, lepo pozdravljeni, gospod Komat. Če čisto na začetku še spodbudim občinstvo, če imate kakšno vprašanje, dvignete roko, pa pridete na vrsto kar sproti. Sedaj pa bi vas prosila, da poveste osnovno definicijo hormonskih motilcev za tiste prisotne, ki je še ne poznajo. In pa potem nas zanima še, kako vplivajo na nas popolnoma biološko-kemičnega vidika. Se pravi, kako jim uspe zmotiti delovanje našega telesa. Sem zdaj nalogo, da to malo skrajšam, kajti ponavadi imam na to temo predavanje 2 šolski uri, ampak se moram držati voditeljic. Torej, če želimo spoznati delovanje teh mimetičnih kemikalij, torej kemikalij, ki bi rekli vsakdanje oponašajo delovanje hormonov, potem moramo iti malo nazaj v zgodovino znanosti in se spomniti znamenite knjige Rachel Carson Nema pomlad, ki je šla leta 1972 in je naredila pravo revolucijo v svetu. Takrat je pač opozorila na problem pesticidov v agrokemično podprtem kmetovanju. No, to je preobrnilo dobesedno svetovno javno mnenje. Naslednja knjiga, ki je pa manj znana, je šla pa 1997 v ZDA. Znamenita Theo Holbornova, biologinja, je skupaj s Petersonom in Gilbertsonom napisala knjigo Our Stolen Future, naša zapravljena prihodnost. Torej, išla je 1997, bila je sila odmevna v znanstvenem svetu. Če je Holbornova napovedala v svojem znamenitem stavku, kar se dogaja živalim, se bo zgodilo ljudem, je ravno to resnica hormonskih motilcev, kajti znanstveniki so prišli do odkritja teh kemikalij, teh nevarnih kemikalij z proučevanjem življenja živali. In sicer leta 1900, torej tam nekje 76-77, je Mike Gilbertson proučeval vedenje galebov v jezeru Ontario in ugotovil nenavadno vedenje teh ptic. Torej, neoplojena jajca, več samic je zlegalo jajca v eno samo gnezdo, rojevali se čelo kaj novorojenčkov, z tistih jajc so bili defektni, torej brez kljunov, brez perutnic, karkoli, pa brez končin. No, zgodba se je potem ponovila tudi v jezeru Ontario, nekako slabo desetletje kasneje, ko so odkrili podobne motnje pri kunah vrste mink
Te minke so gojili kot za krzno, ne, v teh farmah, kajti takrat je bila še vedno doba krznenih plaščev, pelcev, kot pravimo. No in tretja taka nesreča, ki je bila, znamenito jezero Apopka na Floridi, v katerega se je prekucnil en manjši kamion, ki je bil poln dikofola, torej enega od insekticidov. No, proučevanje, ta dikofol je pa povzročil deformacije na aligatorjih. Torej vidimo, da je znanost šla iz večjih točk teh raziskav v en fokus in to veliko sintezo je naredila Kolbornova v tej knjigi, ki sem jo omenil, Naša zapravljena prihodnost. Moram povedati nekaj o zgodovini, ker je to zelo pomembno. Torej, od leta 1998 naprej je ta nov pogled na toksikologijo zavel po celem svetu, je bila evropska komisarka za okolje znamenita Margot Wallström, Švedina po rodu, mati 3 majhnih otrok. No in ona je kot okoljska komisarka je takrat zagnala mašinerijo, kot se reče, financiranja teh raziskav. Ona je bila do leta 2004 evropska komisarka. Vrsta ukrepov je bilo, recimo leta 2002 je bila Štokholmska konvencija sprejeta, ki je prepovedala 12 najbolj nevarnih kemikalij, ki imajo ta učinek. 2003-2004 je bil sprejet program EHAP, Environmental Health Action Plan, ki je predvidel biomonitoring človeka glede na te kemikalije. No in jasno, ko sem že menil 2004, ko je bila ta akcija tudi financiranja raziskav v polni meri, je prišlo do zamenjave vodstva Evropske unije, torej prišlo dobesedno do kontraudara kemične industrije, kar je tole malo preveč za ta velik kapital kemične industrije, kajti Wallströmova si je zadala za cilj, da bodo evropske reke tako čiste, da bodo lahko v teh rekah otroci plavali in to vodo pili. To je malo prehuda za kemično industrijo, torej bila je odstavljena, dokler je bil Prodi, šef EU-ja, je imela vso podporo, ko je prišel Barroso, se je odstavil in je potem zavladala zlovešča tišina. Jaz bi te v ilustracijo tega pokazal tole knjigo, sem jo namenoma prinesel za sabo. To je zadnji znanstveni zbornik, ki je izšel v Kopenhavnu. To je bil znamenit center za raziskave hormonskih motilcev. Ta center je vodil Nils Kakebek, še danes aktiven raziskovalec. No, zakaj to knjigo kažem? Zato, ker so korporacije pokupile celotno naklado, ki je šla. Jaz sem to knjigo po čudežu dobil in kot darilo Kopenhavnske univerze, zato mi je zelo pri srcu dragoceno darilo in te tudi posvetilo profesorja nalepljeno bilo. Torej vidimo, da gre tudi pri znanosti za cenzuro. To sem dolžan povedati. Zdaj pa, te kemikalije delujejo tako, vse naše žive celice, jih imamo nekako 50 milijard v telesu, imajo na membrani receptorje, ki so sinhronizirani z kemičnimi ali pa elektromagnetnimi signali, ki prihajajo z okolja. No in na osnovi te komunikacije se nadzira celoten hormonski sistem človeka, vsakega od nas. Torej, najboljša predstava je, če si predstavljamo en orkester, simfonični, se spomnite, preden se začne kakšna simfonija, ko štelajo instrumente, imamo tisto kakofonijo, vsak po svoje neki dela, oglašuje instrument, ga preprobava, kot se reče, potem pa dirigent potrka po miz in se začne recimo Mozart. Imamo potem simfonijo, imamo čudovito glasbo. Zdaj, če je ta orkester našega telesa moten s temi kemikalijami, ki jih telo napačno prepozna kot hormonske signale, potem imamo v našem telesu kakofonijo, torej ne igra, nimamo zdravja, ampak imamo na vseh nivojih motnje. Te motnje se širijo, kakor se širijo ta sporočila, torej baza je itak hipofiza, to poznate v bazi možganov, preko ščitnice dol do spolnih žlez, torej pri moškem in pri ženski, in jasno tudi, torej vključena je tudi ščitnica tireoideja. Te disfunkcije hormonskih motenj kot prvo se akumulirajo v telesu.
Torej, če se mi hranimo s hrano ali pa pijemo tekočine, kjer so te kemikalije noter, se nenehno nalagajo predvsem v maščobnem tkivu, ker so lipofilne, torej se deponirajo, zato je hitro hujšanje, pomeni sproščanje teh depojev v krvni obtok in lahko pomeni tudi nevarnost posledic oziroma simptomov. Druga stvar, ki je pomembna, da veste, je problem biomagnifikacije, torej skozi prehransko verigo. Človek je zelo visok na prehranski verigi, če gledamo neko prehransko verigo, recimo v sladki vodi ali pa v morju, imamo od fitoplanktona, zooplanktona, malih rakcev, malih rib, srednjih rib, recimo velikih rib, do tega, da človek se hrani recimo z neko veliko ribo, kot je tuna ali pa morski pes, karkoli od tega. Morate vedeti, da vsak člen naslednje prehranske verige pomnoži koncentracijo teh toksinov v telesih s faktorjem približno 10-krat. Banalen primer vsakdanjega življenja, to je dilema kupca v recimo ribarnici. Če imate na izbiro sardele, osliča pa tuno, pa veste, da se tune hranijo z osliči, oslič se hrani z sardelami, potem vam ta matematika pove, da je v tunah približno povprečno 100-krat več toksinov na enoto teže kot v sardelah. To imejte pred očmi, kadarkoli imate izbiro med nekimi različnimi artikli, torej nizko na prehranski verigi hrana veliko bolj zdrava, kot so to plenilci, predatorji in tako naprej. Tretja stvar, zadeva, strupi delujejo transgeneracijsko, torej predvsem, če je mati kontaminirana, se to prenašajo ti toksini preko posteljice na plod in tukaj je predvsem prizadet moški spol, tudi ženski, ampak moški je bolj pestro prizadet, ker bom malo kasneje povedal več. Torej, transgeneracijsko delovanje deluje preko posteljice in tudi, ko mati doji svojega otroka. Tukaj si morate zapomniti eno matematiko, ki jo bom zelo poenostavil. Torej, če mati tehta 64 kg in ima ingestijo 2 kg vode in hrane na dan, pa njen otrok recimo ima 8 kg in ima približno ingestijo 1 kg, potem nam zelo enostavna matematika pove, da njen otrok ob isti hrani in vodi prejme v svoje telo poprečno 4-krat več toksinov kot njegova mama. Torej vidimo, da so tukaj otroci najbolj izpostavljeni in zato je posebna skrb bi mogla biti namenjena prav njim. No, severnoevropske države, ki so zelo bolj osveščene, predvsem tudi njihovi politiki kot naši, imajo za dekleta, ki vstopajo v rodnost, posebne tečaje ali pa delavnice, kjer jih podučujejo, kako čuvati svoje telo, da se ne bo kontaminiralo z temi snovmi, glede na to, da posledice nosijo potomci. Zdaj, ker so to razvojni strupi, moram reči, bom zdaj najprej opisal, kaj se dogaja pri dečkih. Torej, kot sem govoril, od spočetja naprej, ko mati nosi embrio, vstopajo te ostanki strupov preko posteljice v plod in motijo njegov normalni razvoj. Torej, predvsem so, ker gre za estrogenomimetske kemikalije, deluje razvoj spolovil pri dečkih, torej tako imenovane Sertolijeve celice, razvoj Sertolijevih celic in Leydigovih. Sertolijeve so tiste, ki so predstopne oziroma ki negujejo in varujejo spermalno linijo, torej od njih je odvisno število spermijev. Leydigove so pa tiste v modih, ki izločajo testosteron, moški spolni hormon, ki v bistvu dela ta moški sekundarne moške spolne znake in tako naprej. Skratka, to je ta posledica teh motenj, je manj Sertolijevih celic, manj spermijev, temu se reče oligospermija, in jasno manj testosterona, to ima pa tudi ne samo fizične posledice na moški rod, ampak tudi psihične posledice, o katerem bomo tudi kakšno rekli. Torej, temu sindromu se reče testicular dysgenesis sindrom, TDS kratice, pomeni, kot sem rekel, pomanjkanje ali pa manj spermijev ali pa celo neplodnost moškega spolnega hormona, predvsem pa še nekaj izjemno povečano incidenco raka na modih. No, TDS sindrom je danes po evropskih meritvah povzročil, ali pa njegova slika je takale, da
je število spermijev zahodnoevropskega mladega moškega v 40 letih padlo za 50%.